Slovenija, ljubim te iskreno, z resnico oprano iz kristalnih voda Save in smaradnih barv Soče. Oj, Soča in Sava, izpod Triglava izlita, izperita grehe Slovenije in sveta za dobo tisoč let. Operita ljudi in jih pripravita za raj na zemlji. Slovenija, ljubim te, pravično, v resnico ovito, z bolečino prekaljeno, za večno obujeno. Oj, zemlja, oprosti, da smo zlivali kemikalije na tebe in morili tebe in sebe. Pohlep nas je od hudiča zapeljal, da smo častili kemikalije in nate pozabili. V svojo skledo smo si nalivali strupa kemikalij in postali bolehni, od hudiča zavedeni, slepi za resnico. Začeli smo umirati v grehu in slepoti naših slabih dejanj. Oj, Oče nebeški, spoznali smo tebe, lastnika zemlje. Zemljo si naredil in nam jo izročil. Prišli pa so tujci in nas zapeljali v greh. Izgubili smo zemljo, ker smo verjeli tujcem in pozabili na tebe, Oče nebeški. Jaz pa vem, da sem tvoj dih življenja. Hvala ti za raj na zemlji. Kekec dobrosrčni.